No, ledvične kamne popolnoma ne moremo preprečiti. Če smo taki, da jih tvorimo, potem je ta proces običajno v nas. Lahko pa veliko naredimo sami, da se te stvari nekoliko upočasnijo, oziroma da pomagamo telesu, oziroma našemu organizmu, da ne pride do tako pogoste, hitre kristalizacije. Ukrepov je več. Prvi seveda logičen je, da vnesemo v telo dovolj tekočine. Tukaj je veliko različnih podatkov, ampak bolj pomemben podatek je, da na dan tvorimo dovolj urina. In to naj bilo približno 2 litra dnevno, zato da lahko tudi sproti staknemo te drobne kristale, ki nastajajo v naših sečilih. Pomembno je tudi, da opazujemo naš urin, da ni preteman. To je tudi dober pokazatelj, da vnašamo dovolj tekočine. Skratka, svoj urin pomeni, da smo tudi primerno hidrirani, kar je še posebej pomembno v poletnem času, ko se tudi izdatneje potimo. Pomembno je, da ob vnosu tekočin morda naredimo si kakšno limonado, kajti citrusi so tukaj zelo pomembni, pomagajo pri tem, da nekoliko preprečujejo nastanek uratnih in pa kalcijevih kamnov. In ko smo že pri hrani, jasno, kot sem omenil, citrusi so zelo primerni, primerna je tudi hrana, ki ima manj oksalatov, se pravi jajca, riž, buče, tudi cvetača je pomembno. Skušajmo pa se izogibati hrani, ki ima pa več oksalatov, recimo špenača, jagode, potem različne lešniki, orehi ali pa tudi šparglji. Ampak brez strahu. Če vam vse to paše, vedno velja neko pravilo zmernosti. Privoščite si, pa skušajte na drugi strani nekako to uravnotežiti. Pomembno je, da tudi ne vnašamo preveč soli, nekako do 3 grame dnevno, da smo redno telesno aktivni in pa seveda, da če res se te težave pogosteje pojavljajo, vemo, da ponovno tvorimo ledvične kamne, potem pa lahko tudi posežemo po zdravilu Rovatinex in o tem v naslednji zeleni minuti. Farmedika, vaš partner pri zdravju.